Kaj je narobe s slovensko in pomursko mladino? Raziskava Mladina 2010, ki je zajela mlade med 15 in 29 letom starosti, je med drugim odkrila, da se mladi Slovenci najkasneje v Evropski uniji odseljujejo od staršev. Odgovore smo skušali najti s pomočjo domačih sociologov. Preberite, kaj o prenovi Novakove kinodvorane pravi arhitekt Andrej Kalamar. Pomurski vodovod je čudna zgodba in vse bolj ugotavljam, da smo sami krivi. V intervjuju pravi predsednik Slovenske ljudske stranke in pomurski poslanec Radovan Žerjav. Kmetje z dohodki iz dejavnosti ne zmorejo vzdrževati mehanizacije, preusmeritev od tradicionalnih vzhodnih traktorjev k zahodnim blagovnim znamkam pa bo še zvišala stroške vzdrževanja. Je samsko življenje prekletstvo ali privilegij? Preberite, kako je biti sam na Valentinovo. Prinašamo tudi zgodbo alkoholika Viktorja, ki je bil prvič opit že pri 6 letih. Vse to in še več v novem vestniku.